Pokrovitelji športne oddaje so La Farce Cement Trbovlje, picerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si. Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. Ja, ne zgodi se v vsaki športni oddaji, da gostimo kakšnega udeleženca olimpijskih iger, sploh pa še koga, ki je bil celo četrti na olimpijskih igrah. No, to se je zgodilo tokrat. Z nami je ena najboljših slovenskih atletin, nekoč, ne, tudi zdaj še, ki laufa, Brigita Langerholz. Brigita, živjo. Živjo. Sem dejal, tudi zdaj še kaj laufaš, res? Ja, še laufam, sicer zaradi družinskih obveznosti toliko ne morem kaj prej, dvakrat, trikrat na teden pa še grem, no. In zdaj, če se malce sprehodiva, če s tvojo res uspešno športno pot, čisto v tistih tvojih začetkih, zakaj atletika? Ne vem, jaz včasih rečem, da so me različne priložnosti življenjske privedle do atletike. Če bi jaz zbirala še enkrat, bi mogoče izbrala ples, no. Tako sem premišljevala za nazaj. Ja. Ampak vedno sem bila nekako zelo aktiven otrok. Zelo hodila domov s strganimi hlačami, tako da to jo mama že vedela, da nek šport bom sigurno končala. In opazil me je učitelj telovadbe v Škofji Loki, no, Jani Pevc. Tako da me je hitro napotil v atletski krožek in tam so trenerji bili čisto navdušeni, ker pa je prvi teden, ko sem prišla, sem že prehtevala 3 leta starejše fante, no, v hitrosti. Tako da so vsi si želeli, da bi obstala v atletiki. Krajše, daljše razdalje? Bolj krajše so me videli na začetku, tam nekje 200 metrov, 400. Čeprav na tekmovanjih sem vedno tekmovala tudi 600, ne. Ampak grozno mi je bilo teči dolge razdalje. Ne vem zakaj. Jaz sem bila pač zelo eksploziven človek, ne, tako, tako in drugačne. Moram reči, da sem zelo vesela, no, da so me nekako obdržali v športu, ki vmes sem že res 3-krat nehala do 18. leta. Ja. Kdaj se pa začelo, recimo, da si aktivno začela atletiko trenirati, ker zdaj včasih opažam, ne, kakšne starše otroke že tudi pri 3-4 letih kar precej resno vodijo na kakšne treninge, pa imajo ambicije starši, ne. Ja, jaz mislim, da zdaj, to je moje mnenje, je vse prezgodaj, ne, ker kaj se zgodi, ko vidim, ko sem tudi trenerka v atletskem klubu Radovljica občasno. Otroci nehajo, primer, če začne z atletko, na začetku jim je fino, ampak potem pa nehajo nekje do konca osnovne ali pa najkasneje srednje šole, ker so zasičeni tizga štadiona, bi rekel, ne. Jaz mislim, da jaz sem začela v 5., 6. razredu, pa še to 2-krat, 3-krat na teden. Za zdajšnje čase pozno. Ja, ampak če bi moji otroci odločili za šport, ne, silimo jih, ne, bi zahtevala, da večina se mi imamo tak način življenja, da mi dva poskrbijo za njihovo aktivnost, ne, ampak bi zahtevala, da prej, ko peti, ko so 12 let stari, ne grejo v to, ker ravno s tem, ko krepijo različne mišične skupine v drugih stvarih, recimo plezanju, smučanju, plavanju, karkoli drsanju, imajo predispozicijo na splošno za katerikoli šport, ne. Tako ga pa preveč zgodi daš v neko panogo in ni glih fino, no, dolgoročno. Kaj se pa potem pri tebi začela tista bitka s časom? Že kar kmalo, ko si začela recimo tekmovati, ali bo takrat ti pomembno samo, da si prva? Ne? Ne vem, kdaj sem postala tekmovalna, to se ne spomnim točno. Ker na začetku sem imela kar veliko porazov, to se spomnim, sploh na teh krosih, ki jih nisem želela teči. Zelo odlične so bile na Gorenjskem smučarske tekačice, pa nasplošno tudi smučari in včasih smo vsi z njimi skupaj tekmovali krose, ne, tako, če si bil športnik, si vedno mogel iti na kros. In začeli so se tekme pri meni malo bolj resno po mojem v srednji šoli, no, ko sem šla na, ja, ko sem šla na to prvo Youth Olympic Games, se pravi olimpijada za mlade do 17 let in sem bila tam kar prva v bistvu, kar je bilo neverjetno. Na kakšni razdalji? Na 400 metrov takrat. To je pa že na atletski. Ja, to je bil pa kar en tak rezultat. Kako pa so, recimo, kaj je tista barijera, recimo 400 metrov, da rečeš, no, zdaj sem pa dober, no? Kakšen rezultat je bil? V mladinski kategoriji 53, mislim, da imam okrog 50 sekund rekord, državni še vedno stoji. Še vedno. Žal, jaz si želim, da bi ga podarila, ampak to se vidi, res ni generacij, ki bi toliko napredvale, ne. 50. Prosim? 50 na 4. 53, 50. Tam nekje sem ga imela. Ja. Točno ne vem, zdaj, ker mi je že šlo. To je rekord. To je bil mladinski rekord do 18 let. Tako. Drugač pa članski ga imam pa tudi še vedno, je pa 52.02. No.
tako da je tudi kar. To sem tekla ravno leta 2000, mogoče 3 tedne pred odhodom v Sydney in se še spomnim, da sem se ustavljala, no, ker je bil to trening tek in mi še danes žal, da nisem vedela, da sem tako hitra, da bi šla po 52. To je ena tistih stvari, ki rečeš, uf. No, in zdaj za primerjavo, če bi šla danes letet, ne? Ja, torej ja. Stare, koliko bi bilo brez kakšnega silnega treninga? Danes ne vem, ampak po mojem bi šla tam ene 70 sekund sigurno, no, to je minuto 10, ampak sem pa naredila po prvem porodu tekmo, prav z mojimi varovanci, ki jih treniram in sem šla 65 sekund brez treninga in sem se res čudila. Ampak, ne, ko gledaš to razdaljo, ja, ne, ja. To razliko, ne, uh-huh. Človek, ko začne računati, koliko je to na 100 metrov, ne, ja, ja. Ko na sebe preneseš potem, aha, pa se jaz na 100 metrov naletim toliko, ne, ne, ko to začneš, ali pa ko gledaš te razdalje v skoku daljavo, ne, dve kuhini, ne? Ja, neverjetno. Mislim, to... Sam to, ne, to morate vsi vedeti, tudi gledalci, ne, da to je vmes vsaj 5 do 10-letnega dela vsak dan. To ni kar tako, ne? Ja, ni. Večina rabiš 10 let, to bojo vsi rekli, športniki vrhunski, da prideš do nekega rezultata. Razen, če si Bolt. Ja, to so pa tisti čudežni otroci, ki se rodijo in jih ni veliko, vsaka dežela jih ima nekaj srečem in jaz mislim, da te dragulje res moraš vlagati že od mečkega. Vse se takoj vidi že v osnovni šoli. No, kdaj si pa ti potem šla na 800 metrov na teh olimpijskih igrah, kar sem prej omenil, si ti usvojila četrto mesto. To je bilo takrat presenečenje, ampak ja. Veliko veselje za vse nas, ki smo to spremljali. Ne? Zelo, nisi bila med favoritkami, ne? Ne, sploh ne. Jaz sem bila čist nek, outsider zunaj tekač. Leto pa pol prej sem začela, zato sem šla na univerzo v Ameriki 800 metrov trenirati, ker je bilo pač to tudi del pogodbe, ki sem jo podpisala. Ne? V bistvu sem tekla za njih 400 in 800. Čeprav moj trener, pokojni Dobri Vučkovič, je rekel takrat, ti boš imela prihodnost na 800, ampak nisem hotela laufati, ne, ker pač z dolge razdalje mi niso bile všeč. No, tako da, ko sem prišla v Sydney, je bilo meni res neverjetno. V bistvu sem prišla čist neobremenjena, ker tisto leto sem res imela grozne težave ujeti normo, ki je bila zelo težka, to je bila 2:00 preteč, ne. To je, ja. In je res težko ujeti 2:00, ne, se pravi, moraš teči pod 2 minute in eno leto prej sem bila prva Slovenka, ki sem tekla po 2 minutam, tako da je bilo kar veliko pritiska samo na se sem izvrševala, no. In vmes sem si še čir naredila v želodcu, tako da nisem šla glih z nekimi obeti v Sydney. Ampak moram reči, da je bila taka klima super, ker sem jo zelo izkoristila v svoj pridno in sem v bistvu koliko prišla. Koliko teko je bilo potrebnih? Kvalifikacije? Trije. Ja, kvalifikacije, polfinale, finale. In izločala si med drugim, ja, kar znane. Ne? Neverjetne favoritke, od Ruskin do, mislim, Ukrajinko, Afrike takrat še ni bilo, no. Tako da že v polfinalu sem se borila z eno, ko je bila prejšnjo leto finalistka svetovnega prvenstva, Američanko, in ni prišla v finale. In jaz sem se res čudila, kako je to možno. Ne? S kakšnim časom si pa prišla ti v finale? Osebni in državni, ja, ena. Ne, mislim, da kot šesta. Kot šesta? Ja, ja, zakr so bile različne skupine, naša bila najhitrejša. To je že napovedovalo, ne? Da... Zelo, ja. Čeprav moram reči, so bile napovedi še vedno zelo pesimistične v Sloveniji, ki gledam nazaj, ah, v finalu, če bo osma, če ne bo odstopila, bo super, ne? Ampak jaz pa trener so verjela, da jaz nimam nobenih nekih medijskih obremenitev ali pa karkoli svojih in tečem v bistvu zato, da tečem tam, ne? Tako da sem imela to veliko prednost pred ostalimi tekmicami. In sem šla na ful, to je bilo to. Daj mi povej, lahko, da se motim, 400 metrov vsak po svoje, ne? 800, ja, ja. Tako je, 800 je, začneš na svoj progi na in svoj... po 100 metrih se vsi združimo v eno. Ampak to, ne, ko to spremljamo mi gledalci, ne, tudi prerivanje pride, ne, ja, do prerivanja. Ja. Pa katera proga je boljša? Zdaj, je katera boljša? Ja. Je tista ta prva boljša? Težko je reči, vsi si želimo po prvi teč, hkrat pa ne biti zaprt. To je pa zaprt, ne, to je zelo težko. Aha. In kaj narediš, če si hiter tekač, greš v spredje. To je edina rešitev, in da te ne zaprejo. In ti si tako tekla po ja, naradi, in jaz ne? Sem mi 400 metrov brhajala in sem vedno šla kar zelo hitrno. To mi je odgovarjalo. Ampak to je praktično 800 metrov šprinta, ne, zdaj, ja, če to spremljaš potem te rezultate, ne, spet, če greš to na 100 metrov, ne,
marsikdo od nas 100 metrov ne teče toliko kot ti, 8krat po 100. Ne? Kar ja, to je izredno, moraš imeti hitrostno vzdržljivost, pa v zadnjih, kaj se rečem, 8 let je tudi hitrost. Prej ni bila toliko pomembna, da imaš razvito hitrost. Ne? Ampak začne se dogaja, da so vedno bolj tekačice iz 400 metrov prihajale na 800. Pred letom 2000 je bilo pravilno obratno. Iz 1500 metrov so se spustile na 800. Ne? Tako da si mogel imeti tudi hitrostno, če si hotel uspeti. No in ti si v tem finalu tekla z Mutolo, ne? Ja, ja, s Kelly Holmes in Steffi Graf. In to so bile nosilke medalj, ne? Ja, v bistvu favoritke so še ostali. In ti si bila četrta, ne? Ja, ja. In zdaj, če bi bila Steffi Graf, recimo, ne? Zdaj to laično rečem, poštena, bi rekla, na, tu imaš medaljo, ker... Jaz mislim, da si jo ni zaslužila. Ne? Ja, ja, veliko je zgod. Ne? Sicer Steffi Graf so kasneje tudi ugotovili, da je bila na dopingu. Tako da jaz mislim, da te stvari bi mogli ne za nazaj počistiti. Ne more pogledati tisto tekmo za nazaj. Tako je bilo. Takrat so bili zakoni, za eno leto ti vse vzamejo. No? Čeprav jaz mislim, da bi mogel tudi vrniti denarne nagrade. Ne? Ne na olimpijadi, ampak na mitingih. Ampak tega niso dali v te preko zakone, IAF. Ne? Tako da žal so samo za eno leto vzeli stvari, kar pa marsikateri tudi Alenki Bikar gre zelo na robi. Je rekla, ona je bila enkrat sedma v finalu svetovnega med samimi, bi rekel, črnkami. Ja. In potem je prišla so do petega mesta, ker je bilo toliko dopingiranih v naslednjih letih ne, in so jih vzemali mesta. In ti bi, če bi bila pošteno, vse skupaj ne, morala priti vsaj do tretjega mesta, čeprav že... Tisto od spredaj, ne? Ja, Mutola pa to ne vem, no? Mutola sem zelo dobro poznala in jaz mislim, da je bila čista. Ona je bila res nevredne... predispozicije. Ja, neki časa sploh niso vedeli, a je... Mislim, čuli so svi ženski, moški, tako kaj bo en drug primer, potem kasnej na 800 metrov. Ampak je bila zelo v redu ženska, tudi po karakterju. In jaz mislim, da se ni s tem ukvarjala. Da se ni, ne? Ja, ja. Kako pa, recimo, na tebe kot vrhunskega atleta takrat to vpliva, če veš, da si nekdo pomaga, ti pa se trudiš s tistim, kar ti narava da, pa kar ti da trening. Ne? Je to... težko je zlo. Pa si imela sigurno kakšno ponudbo, ne? Ja, kar nekaj nam, moram reči. Ne? Ja, in ja. Imaš, tako, na začetku se s tem resno obremenjuješ, ker imaš druge cilje. Jaz sem imela poleg atletke vedno študij končati, ne? Kar je bilo že to zelo težko. Potem pa, ker nekako imaš samo kariero atletike, ne? Ker je to tvoja profesionalna pot, te ponudbe vedno bolj prihajajo, sploh če si nekako v pacu malo kakšno leto normalno, vsako leto ne more biti najboljše. Ne? Tako da sem dobila kar nekaj ponud na mojo astmo, ki sem imela že v otroštvu, ker to so zelo veliki izkoriščali v tistih časih. Od tretjega leta naprej. Ne? Ja, ja. Sicer jaz sem imela take težave s to astmo v najstniških letih sploh, da ni ti pomislila ne, da bi jedla še kaj v tej smeri, pa tudi, če bi to prikril s prepovedanimi stvarmi. Ne? Ker jaz imam se za sveto, mogoče mi je tudi tako trener vzgojil, da zdraven se ne igraš. Sploh, če smel prej neke stvari. In kot je moja mama rekla, sem skor v prvih treh letih ni vedela, čem preživela. Ne? Toliko sem bila slabotno dekle. Ne? In moraš še povedati, kar Marska še ne ve, da v prvem razredu in drugem sem hodila na telovadbo za posebne otroke. Ker... kar še danes mi je včasih tako kar malo hudo, ne, ker takrat niso ločili, če imaš astmo, si isto kot Downov sindrom ali pa avtizem. Ne. In jaz sem se grozno borila s tem, da sem ratala sploh, rekel, tretirana kot normalno otrok v zdravstvenih merilih. Tako da to mi je bilo sveto, nazaj ne grem več. Na svoje atletski poti bi si pa lahko s kakšnimi preparati pomagala, zato, ker si astmatik, ne? Ja, ja, to so pa to zelo izrabljali. Beremo kolesari, kakšni tekači, atleti. Zelo, sicer ne vem točno, kaj vse bi lahko vzel za astmo, mislim, ne vem. Vem pa, da je bilo pri nas zelo popularen EPO, eritropoetin, potem kolesari so se izmenjavo krvi pomagali, growth hormon je bil recimo rastni hormon pri šprinterjih, testosterone, to je bilo bolj v bivši Nemčiji, ampak to je res. Te bi bilo to ponujeno, pa nisi sprejela. Ne, jaz sem se odločila, da se v te stvari ne bom mešala. Tudi na račun, kakšne medalje meni, ne? Jaz mislim, da mi ni bilo to toliko pomembno, ne? Ker že moj, marsikakšen trener bo to potrdil, ampak ko so me spremljali, ne, so vedno rekli,
pa Brigitte, ti se toliko preveč igraš, ti bi lahko veliko bolj uspešnejšo kariero imela. Ampak jaz sem res veliko bolj dala na odnose, pa na znanje, ki ga še vse rabim v življenju za po karieri. Študi si končala, lepo. Ja, ja, sem tudi po diplomskega, zdaj delam v Sloveniji, no, tako da imam sam še magistrsko zakončati. Gledaj, da noš prepisovala, ne? Ja, to mi pa zdaj res težko. Ne, moram reči, da moram prav paziti, pa ne, da bi hotela prepisovati, ampak ker so se stvari zelo spremenili v zadnjih 5 letih glede tega prepisovanja. Ja, treba biti zelo pozorna. Ja, da ne bi kaj nenamenoma prepisovala. Ja, to je to. Zdaj, ti si bila potem še tudi peta na svetovnem prvenstvu. Ja, ja. Je bilo to prej, potem? To je bilo leta 2007, po smrti mojega trenerja, ki mi je v bistvu pripelo do 4. mesta na olimpijadi. Tako. To je verjetno tudi težko padlo, ne? Ja, zelo, smrt, ja. Smrt nekoga, ki te tera, ne? Pa ki ti je nekako drugi oče, ne? Točno, ja. Moram reči, da ravno prejšnji teden smo imeli eno tako podobno smrt v družini, ne, od mojega strica. In sem se še enkrat soočala po enih 6 letih s to isto boleznjo in sem res sočustvovala z njim in sem videla, da to še nisem do konca predelala. Ne. In moram reči, takrat mi je spet šport pomagal, da sem nekako nadaljevala s kariero, poiskala novega trenerja, Saviča iz Pule, ki je bil odličen 800 metraž. Zelo mi je pomagal Tomo Popetrov, bivši trener od Jolande Čeplak in moj mož Uroš Žagar. Ne. Tako da lahko bi nehala z lahkoto, lahko bi začela živeti kot normalno življenje. Ampak jaz sem imela občutek, kot da nekaj mora še končati. To je bilo to. Tiste 3 leta sem še potegla nekako kariere. Ja. Če zdaj črto potegneš skozi kariero, si zadovoljna? Ja, zelo, zelo. Mogoče sta bile 2 stvari, ki vem, ki sem bila sposobna do medalje pride, to je bilo še najbolj evropsko prvenstvo, Göteborg, to je bilo pol leta po smrti trenerja. In na 400, 800? 800, ja. In je bilo tako zanimivo tisto leto in je bilo mene favoritkinje. So kakšna leta, ki so, druga, ki niso na 800 metrov, ker malo so jih polovili, jaz rečem, zaradi dopingov, malo je bila menjava generacij, ne, tako da ko smo prišli v finale, katera koli od 8 bi lahko bila med prvimi dvema, res. In kaj se je zgodil? Nobena ni hotela prevzeti vodstvo in smo vse padle pred silom, razen 2 in tiste 2 sta dobile medalje in potem še 3, ki se je uspela najhitreje pobrati. In jaz sem bila 5. in to je bilo en od tekov, ki jih rečem, takoj bi šla še enkrat na štart po 2 minutah in ga ponovila, da pridem do medalje. To je tisto, ki si reče, da si zavrtiš še enkrat, če je možno s situacijo. Ampak ni, pa sem se mogla naučiti in sem potem na svetovnem prvenstvu pač naredila tisto, kar sem lahko. No. In to je bilo 5. Zdaj, ko mi spremljamo tiste odločitve vas atletov, ko ste tekli, ne, ja, ja. Prvih 400 metrov, ne, in pa potem smo čakali, kdaj se bo atlet prebil, pa da se ne bo prekmalo prebil ja. V spredje, da ga bo potem na koncu zmanjkalo. To so bistre misli takrat o pomankanju kisika, da se pravilno človek odloči. A so komovci tudi vmes, ja, kar te kdo ne pusti zdraven? Ja, vsega. Jaz moram reči, da koliko sem imela 11-letno kariero, no, 10-letno 800 metrov teka in šele zadnje 2 leti, da sem dobila ta občutek, kako se komovčati med njimi in kako voziti slalom, da sem že prej lahko začutila, kdaj me bo katera prehitela. To so samo izkušnje. Čeprav si bila bolj drobna. Ja, ja. Ampak so bile neke tekačice, srečih ni bilo veliko, ki so obožavale, da so te suvale cel tek. Čeprav zgubljaš energijo s tem, ampak ja, seveda, si se jim probal na vsak način izogan in potem si pač v podaljšnici, jaz rečem. Ne? Samo vedno sem pa stremila na splošno, da sem bila v prve 3-4 mesta, ponavadi se je 12 tekli na mitingih, ne? Tako da se nisem zapletala v te stvari. In ti si imela najboljši rezultat na 800 metrov kakšen? 1.58, no, si ga imaš še vedno, ne? Ja, ja, še, pardon, Jolanda ga ima. No, ti imaš svojega. Jaz imam pa svojega, ja. Ja, Sloveniji ga ima pa ona rekord, ja, na 800. Mislim, da 55. 1.55, zdaj pa ne vem, aj 19, nisem sigurna, no, ampak tam nekaj. To, njen rezultat, to pa lahko povemo, ne, se to je javno znano, ampak je pa že malce bolj sumljiv, ne? Mislim, ja, je sumljiv, ja. Ne, ker to se je pa že zgodilo potem, ko je morala prekiniti svojo tekmovalno pot. Ker se je poslužila, tako kot reče Andrej Stare, prevarantka, ne? Kakšnega, Tom Andrej. Tom Andrej, ne? Nedovoljenih, prepovedanih sredstev. Ne? Ste pa dolgo skupaj tekle, ne? Tudi trenirale. Ne? Ja, in te prizadelo to?
Za Jolando ne, ker nekako smo... Se to ve, v krogih. Mislim, poznaš ljudi in veš, da ni več tako, kaj je bilo. Noben jo ni obtožval sploh nejavno, dokler se ni to zgodilo, se pravi, da so jo spoznali za krivo, ker tudi ni naš, naša naloga športnikov, da kažemo s prstom, saj večina ne, ker smo zelo etični. No? Tako da jaz rečem vsakmu, ki ga dobijo, ne dokaže, ali da je nedolžen, ali pa da je kriv. Ne? So neke anomalije v testih, ki so lahko, se sklicevali, ja, ampak recimo pri njej so bile očitne telesne spremembe in ker si toliko časa v vrhu, veš, kaj je, če so telesne spremembe, pa kar naenkrat rezultat za 3 sekunde hitrejši, da se nekaj dogaja v zadju. Ne? Ker ne gre tako hitro. Ja, ne? Ja, sploh pri Ruskinjah smo to zelo opazovali prej, preden se je začel recimo pri Jolandi. No? To je bilo. Pa se po športni karieri atletiki, v atletiki športniki, ki srečujete še, tudi mogoče z Jolando. Ste kdaj govorili o tem? Z Jolando nikoli ne. Nikoli ne. Tudi imamo zelo dobrega prijatelja, novinarja, ki tudi je rekel, da si ne želi v tem razglabljati. Ne? Jaz rečem, vsak ima pač svojo odločitev. Ne? Z Jolando moram reči, da se mogoče enkrat na 2 let vidva na kakšni tekmi, drugače pa res ne. Nimajo stikov z ostalimi, se pa kar slišimo za Lenko Bikor, Brigito Bukovec, Brito Bileč v zadnjem času srečujem. No. Tako da smo kar nekako stali povezani. Ja. Kako pa gledaš na zdajšnjo atletiko v Sloveniji, na dekleta? Nekaj je zelo uspešnih, nekaj malce manj, nekatere se že malce starajo, ne? Ja, prihajajo nove. Ja, jaz gledam z te perspektive, ker sem v zadnjem letu dost delala na Olimpijskem komiteju in sem res uspela spoznati še druge panoge. Na splošno ne samo atletike, ampak v določenih športih, ki so nekako vlekali voz naprej, individualnih mislim, je res kriza. Pozna se, da je udarila leta 2009 ekonomska kriza, mislim, jaz rečem, vedno kriza je v glavah ljudi, ampak pustimo, ne. Podjetja so se omaknila, sponzorirajo klubov ne več, ekipni športi propadajo sploh, to so prvi individualno, pa če še kakšnega poznaš, se še nekako znajdeš, ampak slovenski atletiki ta mlajše zelo slabo podpirajo, še vedno menim. Nekako jim dajo pogodbe, ki so zelo minimalne in vem, da s tem, sploh tisti, ki se nekla na začetku, ki so dragulji, jih moraš res podpreti celostno. Ne? In s tem ga ne boš, ga bo zgubil slej ka prej. In je res škoda, ker ne bojo hmal več imeli medalj, mislim, atletki. Ne? In, pa vidiš koga, ki bi lahko uspel? Recimo Tina Šutej v palci, ne? Tehnične discipline, jaz mislim, da je v prihodnosti še skos bolj, ker Evropa je nasplošno v tehniki zelo, zelo dobra pred drugim svetom, ker imamo res tradicionalno trenerje dobre. Ampak te tekaške discipline, šprint, pozabimo. Po osovnikarju, mislim, da ne bo dolga leta nobenega več. Ali pa to, kar je Bikarjeva ali postorila. Ali pa Alenki to. Bikarja, točno to, ja. Mislim, Merlin Oti ne moramo šteti, ne, ker je, ima pač državljansko slovenstvo. Ja. Neke druge, jaz rečem, mišične strukture tudi, ne. Ampak v hitrosti, jaz si želim saj, da bi naše rekorde podrlo. Že to bilo ogromen. Ker potem se vidi napredek in potem se vidi vlaganje v njih tudi finančen. V te dekleta in fante, no. Šla sem na začetek tvoje karijere, prav je, da poveva še nekaj o zaključku. Je dolgo tlelo to, da si se ti odločila dovolj, ali je to težko, ali je klicala že družina? Tako je bilo. Jaz si do 30 ali pa 31 leta sploh nisem mislila, da bom kdaj imela otroke. No. Zdaj imam 3 pač. Ja, Marska še, ki me je poznal, bi rekel, ne, mogoče pa za mene. Ne. Pred leti smo se Lenka, Jolanda in jaz pogovarjale in vse so si planirale že do datuma, kdaj bom imela otroke in na koncu sem dobesedno, jaz vse prehitela, bi rekel, ker sploh nisem planirala. Ampak bilo je bolj to. Prišlo je do nasičenosti tega, da sem bila vedno po kovčkih, mislim, po hotelih, s kufri, nekega kraja nisem imela, da bi se ustalila. Mislim, kraja, ne moreš, ker je to tvoja karjera. In v bistvu sem ratala utrujena tega. Mislim, zdaj spet pogrešam malo potovanja, ampak imela sem dost po 12 letih, ne? Poleg tega ljudje so vedno eni in isti in rabeš nove izzive v življenju. Ne? Tako že kje tudi biološka ura, tudi tiktaka, mogoče, bi rada ampak, mamica postala. Ja, mogoče je bilo to en dan, tudi ko sem bila v hiši starša v Škofji Loki in sem videla moje neke bivše sošolke, ki jih nisem videla že res dolgo, ker so se pod našo škarpo sprehajale z dojenčki. Zdečki, ja. In potem sem rekla,
a bom jaz to kdaj imela ali bom še nadaljevala s kariero. Nekako sem se začela odločevati. No. In moram reči, da potem smo nekako z možem rekla, aha, bova še leto 2009 šla, pa vsem bova na dojenčku pač probala, mislim, uspeti s tem projektom. In sem nekako zanosila neverjetno hiter in še tekmovala, ker nisem vedela. Za športnice je to verjetno neverjetno. Ja, hiter, zelo ne? Hiter. En tak primer samo še Marija Šestak, ki poznam. Res. In sem v bistvu res zimsko sezono še tekmovala in se mi zdi, ta naš prvi otrok je čist preveč in tekmovalen in genetko je dobil res pomen in ga treba nekam usmeriti. Mislim, ni nujno, da je šport nekam, da bo pokurila energijo. No. Tri punčke so, ne? Ja, ja. Dve, ok, ampak tretja? Ja, tretja je bila bolj moja želja. No. Nekaj mi ni dal. Jaz sem vedno rekla, ali bom imela nič otrok ali pa dva. Tako je bilo pri meni. Zdaj pa še en fant, ne? Mož je rekel, da je že zaključil zdavne, tako da dvomem. Jaz mislim, da imam čist dosti tri, res, ker je že to ena taka lepa številka. Mislim, mogoče, če bi prihajala iz enega drugega okolja, pa se rodila in živela na kmetiji, bi sigurno imela 4-5 otrok. Jaz ne dvomem, ker vidim, da se mi otrok zelo spremenil. No. In sem nekako kratala kar malo drugačen človek, kot prej. Nič ja. Nisva v mož razen to, ne, da vrat otroke dela, ne? Ja. Je športnik? Bil tudi, bivši 800 metraš, ja. Ma boljši rezultat kot ti? Ma. Ja. 1,53, no, tam. To je razlika, ne? Ja, ja, kar ja. Je še razlika moški, ženske, ne? Ja, Slovenija, čeprav. Čeprav ne moški. Čeprav smo že na blizu. Ne moški poskušajo teči pod 2 minuti 800 ja, ja. Metrov, ne, bodo videli. Koliko bi jaz tekel, no, tako, nepripravljen? Uf, ti dve pa pol, tri. Ja, jaz mislim, da 2,5 bi lahko, no. Res, ampak to je sploh, že zelo dobro, ne? Ja, sploh, če malo migaš tako, po 10 kilometrov. Ne bom, kje sem še potem, ne? Lahko bi lahko komod. Ja, tisti najboljši prinesečejo pod 1,48, ne, ampak to je redko, res. Mislim pa, se to je znanstvena fantastika. Res je težko, ja. Zelo je, no. Koliko nekih treningov je potrebnih. Ne? Ja, pa tako je. Pa imeti še potem srečo s poškodbami. Ne? To je, ja, sem ravno pravega hodna. Trenerja, da ti pravilno dozira trening. Mm-hmm. Potem pa še tisti občutek, kdaj je tu šprint. Ne? Ja, točen to, ja. Je s poškodbami kar problemno. Če se celo življenje ne saniraš, potem ti bo slej, ko prej izbruhljeno na koncu karijere, kar je žal, ker lahko imaš takrat ravno vrhunec. Ne? Uh-huh. In vidim, da to zelo malo posvečajo trenerji pozornosti. Kako je bilo pri tebi? Tako. Ti si šla kar lepo. Ne? Ja, jaz sem imela odličnega trenerja Vučkota, ki nas je od mene dobu pri 15 letih šele nas je, rekel, prav maltretiral s trečingom. Uh-huh. In mu je bilo to sveto. In še danes, če ne delam joge, se imam za negibljivo, no, vsaj enkrat na teden. Si kdaj sovražila? A tek? Ne, trenerja. Uf, to imamo vedno prvo sovražno točko na dnevnem redu ponovati, sploh v mladinskih letih. No, in kakšen je tvoj dan izgledal, recimo, takrat na viško karijera? Recimo, če gledam na Sydney tisto leto ali pa moj dan, tako je bilo. Zjutraj se zbudil, šel na trening, pojedel zajtrk, šel na trening, to je bilo ene 2 ure, potem kosilo, če si imel tisti teden masažo še to, mi smo imeli enkrat na teden ponovat masaže, ne več, enkrat ne? Ja, ja. Pa bi jo vsak dan potrebovala, ne? Včasih, ki je bilo tekmovalno obdobje, ja, ampak to si zelo pomagal, ker smo imeli maserje po tekmah tam na Grand Prix mitingih, no, tako da to je zelo olajšalo dal. Na slabših mitingih ne, ampak jaz sem res imela srečo, sem vedno bila po ta boljših že od 23. leta. To pomaga, ne? Sproštitev. Ja. Zelo, ja. In masaža je en tistih prvih rehabilitacijskih stvari, ki jih mora športnik imeti. No. In danes, ko se pogovarjam, recimo, ravno včeraj sem se z enim smučarskim trenerjem, jim odpovejo maserje, kondicijske trenerje, serviserje, smuči. In kaj imaš potem mi sam s trenerjem? Mi se pa potem hodujemo, ko so 2 sekunde v zadnje. Ja, ja, mislim, ne delajo pod čisto krnenih pogojih. Jaz rečem, to nikamor dolgoročno ne ušlo. In se bojo zavedali, ko bo že prepozen. Ne. To je to. Koliko treninga je bilo potem na dan? 2x na dan po 2 uri, ampak ne vsak dan. Tako je bilo 2 dni v tednu 2, potem en dan 1, pa 2 dni 2, potem pa en dan pauzo, pa spet ne. Tako je bila ena rutina.
pa zdaj, če govorimo o 800 metrih, ne, ni to vsak dan 800 metrov, ampak krajše razdalje. Ja, ja, delaš vse mešano, od hitrosti, ja. 60 do 80 metrov tečeš do krosov. Tudi v teži sem imela, ampak v zadnjih letih, ko sem bila, bi rekel, malo starejša že, ne, to se končala sem pred 33 letih, sem zelo z lahkimi težmi delala. Ker mora biti trener tudi to, da se ti prilagodi na treninge, sploh, ko si starejši. Ne. Si imela svoje besedo, ne? Vedno sem sodelovala. Imela sem srečo, sem skozi sodelovala. Zamenjala sem pa 5 trenerjev, no. Tudi v Ameriki sem že ne 3 imela, tako da imam veliko izkušenj iz tega. No. V Ameriki ti je nekaj časa delala preglavica tehnica, ne? Ja, tudi ja. Prvo leto, ko sem prišla. Ja, pa ne, da bi več jedla, ampak... Ja. Očitno prehrana tam je bila čist drugačna. Ja, moram reči, da sploh zadnjih 5 let, ko imaš svoje troke, temu ful posvečaš pozornost, ne, kakšno hrano ješ, kje je. Ampak takrat, ko si mladostnik, pa ko priješ drugo državo, res si toliko naiven, da misliš, da je hrana enako pridelana, kot pri nas. Pa ni, ne? Mi smo imeli 15 let nazaj bistveno boljšo hrano, čeprav so bili še vedno dosti po mojem stvari špricane s pesticidi, ne, ampak še vse manj kot v Ameriki. Ker tam je bil pa genetski inženiring na rastline že v čistem razmahu in sadju. Ne. In kaj se je zgodil? Vse Evropejke, ki smo prišle, smo v 3 mesecih približno dobile 2 do 3 kile. Jedle smo pa enako. In ni nam bilo jasno, zakaj se redimo. Ne. Plus to, da sem imel večje količine treninga. Ne. Tako da je potem en trener po gruntu, ki je v bistvu iz Mehike, ki očitno je tudi sami v te izkušnje, ne, da hrana na nas tako deluje, ne? Da moramo res skrbeti, da gremo, on je reče, organic food, se pravi ekološko pridelana hrana in tisto jest, ker Američani so pa zgleda to že odnavajeni in imajo tudi grozne težave z debelostjo. Ja. V zadnjem času manj, ampak takrat, toliko let nazaj pa so bili res grozno debeli, večina prebivalstva. No. Zdaj ob 3 otrokih, ne? Ja. Zgledaš fit, ne? Ja, hvala. Paziš na prehrano? Ali jaz, športaš? Jaz rečem, da imam sreč super genetiko, tako da zahvala obema staršema, ne? Mislim, oba staršema na splošno. Mi ni treba, no, merkati. Točno vem, kjere stvari mi pomagajo, katere ne. Jaz bolj hrano uporabljam zato, da sem nekako... da funkcioniram, bi rekel, nek del, ki ga imam dopoldne, pa potem v družino. Da ne za telažbo. V zadnjem času vedno manj, no. Veliko si pomagam, tudi moram reči, v zadnjem letu z meditacijo in to mi pa sploh pomaga, no. Tako da mi ni treba tudi toliko jaz, bi rekel, ko včasih čustveno, ko si potreboval vse to vsak, ne. Tako. Kaj pa to meso, zelenjava? Vmes, ko sem končala kariero, sem bila tudi eno leto vegetarijanka, ampak sem videla, da sem to prehitro odrezala meso, pač zaradi hormonskih vzrokov, ker nisem mogla, ker se ne vseč te ene stvari pa še ene, ne. In mi ni odgovarja, tako da zdaj res zelo dam na zdravje, no, preventivo. In zelo hodim tudi k alternativnim, recimo, zdravnikom. Ampak kakšen čevapčič pa tudi? Tudi jem, ja, tako da veliko... Zadiši in... Ja, ja, jaz nisem taka, da bi se ne vem kaj, tudi če mi špeh zadiši, ga jedla, ne, se ne bom odrekla. Pa še malo česna zraven. Ali pa krvavice. Ja. Ja, res v vsakdanji imam pa večina velik zelenave, pa te žitarice, ki vem, da mi pomagajo, pač krompir pa take stvari ne jem, ker to zame ne korist mojemu telesu. Pa tudi otrokom devam ponovati to hrano, ki nama obema paše. No. Ni tipična vrčevska, ampak bolj te stare žitarice. Jaz rečem proso, kvinoja, ajda, tako da te stvari pire. Prej si že dejala, da v športih še nisi usmerila, ne? Ja, se bodo kar sami, živijo pa športno na nek način, ker se veliko živimo, gibate ja, vsi skupaj. Ne? Tudi, ko se pogovarjamo z ostalimi bivšimi vrhunskimi športniki, ne samo z atleti, recimo iz drugih panog, rečejo, da tako kot mi, jih damo smučati vse, drsati, plavati in zdaj ene 10 let, jaz mislim, da imamo kar projekt in ogromno nama časa za to vzame, ampak se rečejo, le to bo naložba za njuno življenje. No. Poleg tega jih pa izobražujeva, kako se prehranjevati, kako sočustvovati do ljudi na cesti. Mislim, tako zelo različne stvari, no, in še zraven. In to je kar en tak projekt, sem ga jaz odločila, sem ga, če imam že toliko otrok, je fino, da jim daš neko popotnico, ne, za življenje. Tako. Ena fama je v Sloveniji, da vsi bivši uspešni športniki ste bogati, ne? ja. Da službe kar letijo, se limajo. Uf, ti jo na nek način zgubljaš, ne? Ja, ja. Na olimpijskem komiteju si delala več, zdaj boš manj, ne? Ja, ja. Išče že priložnost kot SP-oka točno. Šoli, ne vem, Brigitte Langerholz. Zaenkrat se še nisem odločila šole odpret, mogoče ravno zato, ker sem bila tako upeta v pač vzgojo malih otrok, ki jih imam, ne. Ampak zdaj ravno so mi prekinjali pogodbo z olimpijskim komitejem po enem letu.
v bistvu strani ministrstva za šport. No, tako da nekako sem primorana, da zdaj res začnem si iskati neko stvar, ki jo bom delala, jaz mislim, da si jo življenje. No. Zelo premišljujem o teh, kako se reče, trening kempih, v bistvu kempi, kamor tudi rekreativci se jih lahko deležijo, ali pa moj cilj je pa kasnej delati z mladostniki, sploh problematičnimi, ki sem bila tudi neke vdobje zelo problematičen otrok, no so imeli trenerji zelo z mano težave in vem, kaj greš čez to, veliko stvari sem sama uredila pre sebi in jim to hočem ponuditi. No. Tako da športniki smo res kot ena kasta, ne, je rekla pred časom Katja Korenk, sem se z njo pogovarjala, ki je predsednica na Fundaciji za šport. Vsi se te izogibajo v Sloveniji. V tujini imamo vsi zgodbe, kako so jim ponujene službe, pri nas pa izobrazba ni problem, večina nas ima izobrazbo. Ne? Bolje je to, kaj boš pa ti meni zdaj tukaj pametoval ali pa odzel neko delovno mesto, ker si ti bivši športnik, pa misliš, da ti bo bolj omogočil. Pa, mislim, res neke floskule, ki niso osnovane na, ne vem, na ničemer. Ne? Tako da eno obdobje sem prav razmišljala, da bi šla v Ameriko, ampak še vsenje družinski življenje je toliko boljši tukaj v Sloveniji. In potem sem se odločila, nač začela bom tukaj in potem delovala v tujino, ker tujina me spet malo kliče, jaz vidim. No, vse otroci bojo tudi počasi zrasli. Ja, pa bojo odrasli, pa me ne bojo več to krabil, to je to. Ja. Ja. No, veš, ti si že bila na Rudarju, na stadionu, ko imajo kakšno prireditev. Takrat sem te tudi obvestil, ne, da bomo tekli za mojega Abrahama 50 km humanitarnih, pa potem se je zgodila poškodba. Zdaj je pa to že zelo blizu, smo predstavili, tako da sredo 6. maja bo ta tek. Zdaj, če boš imela čas, pa se dogovarjala, da mogoče prideš, otečeš kakšen krok, sama pa ne tečeš tako dolgih razdalj. Ne, res ne. Vse mimo grede, jaz tudi če nisem. Boš še, koliko je, 14 dni na treniru do tega, ne? Približen. Ne, čak je veliko treniru še. Ja, no, lahko pregorim, ne? Izgorim. Sicer sem to srečo, da tudi če ne, pa bivši športniki, ali pa mogoče tudi ti, recimo, enkrat, ki zapostaviš vadbo, pa ki se vračaš, izredno hitro not prideš. To je res taka popotnica za cel življenje, ki ostali ljudje se zelo matrajo. Zagotovo, ne. Tako, pa imaš v glavi nek napor, ne? Ja, veš, kaj te čaka, veš, če te nekaj zaboli, da boš raj šel nazaj, ne naprej in ne pretiravaš, ne? In to ti pol res skrajša ta proces do nekega cilja, da prej prideš, ne, v športu. Za razliko tistih, ne, ki nikoli niso nič športali. Ja, in berajo razno razne revije in se lotevajo tega, ko skok na glavo v vodo, ne vejo pa so tam skale ali niso. Ne. Tako da jaz vsakmu svetujem postopoma, postopoma, takoj, ko vas kaj zaboli, raj dva dni počivite, najte maserja enega in potem naprej. In ti greš na dolge razdalje, koliko? Desetko? Največ, ja, 10. Dvakrat, to ti nekako zadošča. Ja, dvakrat sem tekla zdaj na trojkah, v bistvu memorial Pavleta Kozjeka, ne, alpinista, ki je Nada Kozjek bila moja dolgoletna športna zdravnica. Tako da letos po mojem ne bomo šli, ker gre Nada daljšo razdaljo, pa tudi včeraj so pripravljata za Ironman, no, tako da si želim, da bi šla, to je bilo pa maks 12 km sem pretekla. Si pa želim maraton Mali. V življenju pretečt. Prvo Mali, ja, potem veliki, ampak velikega v New Yorku. No. Tako da, mogoče za svoje 42. rojstni dan, ne? Ali pa mogoče tudi za 50. Ja, jaz sem to malo predstavil. 50, sam je pa res, da potem dajša razdalja. Jaz bom pa za 50, 42. Tudi, tudi letos sem potem lovil, ne, da je še pred 51. rojstnim dnevom. Ja, ja. Ba je tisti zadnji kilometer težek. Vem. Pravijo. Mislim, da že par pred zadnji, tako so se pogovarjali z maratonci. Ja, na sej, namen je važen, ne? Točno dober to, namen. Ja, te, če bo uspelo, bo, ne? Ja, sej res. Sekirali se ne bomo, če ne bo, ne? Točno ampak to, jaz gremo rečem. Pa na to, da uspe. Ja, jaz upam, ja, da te tam vidimo, ne? Hvala ti, ne, da si bila, ja, naša gostja, da si povedala marsikaj o svojem športnem življenju, pa tudi sicer, ne? Ja, ja. Pa še kdaj dobrodošla. Hvala. Pa hvala tudi vam, ki nas gledate. Lep pozdrav še iz moje strani. V drugem delu oddaje bomo najprej opravili nagradna žrebanja.
Prejšnje nagradno šrebanje, vprašanje skoka v šport je bilo, kdaj bo potekal zasavski humanitarni tek na 50 km. To bo naslednjo sredo, 6. maja. Pa si kar poglejmo, kako ste odgovarjali. Prvi žrebanji prejme darilni bon, ki ga poklanja restauracija Pučini Ljubljana. 6. maj, ja. Odgovor je pravilen. Andreja Kralj, Narov 37, 1411 iz Lake. Čestitke. To je prva nagrajenka. Drugi žrebani prejme bon za porcijo ribic ali čevapčiče v Brunarici v Evroparku Zagorje. Odgovor za zasavski humanitarni tek na 50 km bo potekal 6. 5. tudi pravilno. Odgovor pa je poslal Miha Bizjak, Golovec 40, 1422 Trbovlje. Čestitke. In pa še tretji žrebani v tem športnem nagradnem vprašanju. Ta pa prejme bon za dve pici v piceriji Čebelica iz Lake. Ja, tudi to je pravilno. Franc Lekše, Prešernova 47, 1410 Zagorje ob Savi. Tudi vam vse čestitke. Takole, da označimo. Novo nagradno vprašanje skoka v šport pa je, kakšna je bila uvrstitev Brigitte Langerholz na olimpijskih igrah v Sidniju v teku na 800 metrov? Prvi žrebani bo prejel darilni bon, ki ga poklanja restauracija El Trbovlje. Drugi žrebani pa bon za porcijo ribic ali čevapčiče v Brunarici v Evroparku Zagorje. Tretji žrebani pa bon frizerskega salona Ivi Zagorje in 5 kg kalcevite, ki jo poklanja apnenec iz Zidanega mosta. Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV Loke pri Zagorju 22 1412 Kisovec ali pa po elektronski pošti na etv@elektroprom.si. Sprejemali jih bomo do 13. maja. Takole, da malo prestavimo. Sledi namreč kulturno vprašanje, torej nagradno vprašanje ETV in založbe VET. Koliko okroglih let deluje mladinsko gledališče Svoboda Trbovlje? Smo spraševali in odgovor je bil 50 let. Takole, malo pomešamo. Prvi žrebani prejme drugi del rudarske sage Valerije Skrinjar-Tvrs Zmajeva kri Anuška, ki jo poklanja založba Karantanja in stopnici za kino Zagorje. 50 let. Čavar Ela, Trg Svobode 33, 1420 Trbovlje. Čestitke. Naslednji žrebani prejme knjigo Iztoka Vrhovca, tajno društvo Čast, kraljevci časa, ki jo poklanja založba Ved in stopnici za kino Trbovlje. Aha, tole. Mladinsko gledališče Svoboda Trbovlje deluje že 50 let. Miha Koren, Haketova 5000 Ljubljana. Čestitke. In pa še tretji žrebani. Ta prejme 5 kg kalcevite, ki jo poklanja apnenec iz Zidanega mosta in zgoščenko pevke Anje Pustaklajovic. 50 let, Vida Klobočar, Prešernova 6, 1410 Zagorje. Čestitamo. Takole, še novo nagradno vprašanje založbe VET in ETV se glasi, katero ime nosi Trbovska knjižnica? Mislim, da ne bo pretežko. Prvi žrebani bo prejel tretji del rudarske sage Valerije Skrinjar-Tvrs Zmajeva kri razhajanja, ki jo poklanja založba Karantanja in stopnici za kino Zagorje. Drugi žrebani prejme knjigo Janje Lucije Vidmar Okus po krvi, ki jo poklanja založba VET in vstopnici za kino Trbovlje. Tretji pa bo prejel darilni bon za eno terapijo v centru bolnove terapije Koala Trzin. Tudi te odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na naslov ETV Loke pri Zagorju 22 1412 Kisovec ali po elektronski pošti na naslov etv@elektroprom.si. Tudi te odgovore bomo sprejemali do 13. maja.
Bonova terapija je edinstvena manualna tehnika, pri kateri gre tako za fizično kot energijsko stimuliranje telesa. Bonova poteza je kratka in traja toliko časa, da z njo terapevt izzove dražljaje na posameznih delih telesa. Zaradi svoje učinkovitosti je terapija zelo uspešna v Avstraliji, odkoder izvira in je celo vključena v njihov sistem zdravstvenega zavarovanja. Velike uspehe z njo sedaj dosegajo tudi v Sloveniji. Bonova terapija se uporablja pri rehabilitaciji, preprečevanju in popravljanju porušenega ravnovesja v telesu, prav tako pa tudi v preventivne namene. Priporočajo za vse starostne skupine, tudi nosečnicam in dojenčkom. Bonova terapija traja od pol ure naprej in hitro deluje pri športnih poškodbah, zvinjih in izpahih. Najboljši rezultati so pri bolečinah v hrbtenici, sklepih, skoliozi, išiasu, vrtoglavici, migrenskih glavobolih, teniškem komolcu in podobno. Terapija je zelo učinkovita, saj je v večini primerov doseženo znatno izboljšanje že po nekaj obravnavah. Rezultati so hitri, trajni in so vidni na fizični, emocionalni in energetski ravni. Še ena novica iz Hrastnika. Športna zveza Hrastnik vsako leto posameznikom in ekipam za tekmovalne dosežke podeli priznanja. Letošnja podelitev je potekala 24. aprila v Delovskem domu Hrastnik. Podelili so 20 nagrad. Prejemniki priznanj so Živa Brgles, Erka Dov, TKI Hrastnik, Denis Gorenc, Urša in Barbara Haberl, Miha Halcer, Klemen Kauzar, Simon Kumlanc, Mateja Napred, Tamara Pavčnik, Janoš Peterlin, Lucija Pirnovar, Ines Polak, Rok Skaza, ekipa starejših deklic B1 Steklarna Hrastnik, ekipa mlajših dečkov B1 Steklarna Hrastnik, ekipa kadeti in karate kluba Hrastnik, ekipa U15 košarkarskega kluba Hrastnik, ekipa U17 košarkarskega kluba Hrastnik, članska ekipa kegljaškega kluba Sinet Hrastnik. Za večletno uspešno delo na področju telesne kulture so posamezni člani prejeli občinsko Blotkovo priznanje. Bronasto značko je prejela Vesna Ojsteršek. Srebrno značko sta prejela Dejan Milinovič in Marko Premec. Za najboljšega športnika pa so imenovali Petra Kauzarja. Podrobneje o nogometu in ostalih športnih dejavnostih oziroma dogodkih pa v naši naslednji športni oddaji. Za danes je bilo to vse. Uživajte v praznikih in mi se pa vidimo spet maja. Nasvidenje. Pokrovitelji športne oddaje so Lafarge Cement Trbovlje, pizzerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si.